Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli na novem tematskem predvolilnem soočenju na televiziji Nova 24 TV. Danes znova na temo pokojnin, ki jih bo potrebno urediti v prihodnem mandatu. Namreč vemo, da prihajajo državnozborske volitve, ki bodo 3. junija. No, v zadnjih 10 letih pa je bilo za upokojence storjenega bore malo. Če so nekatere plače rasle, pa seveda pokojnine niso rasle dovolj, da bi omogočile dostojno preživetje najstarejšim prebivalcem Slovenije. Danes na to temo z nocojšnjima gostoma, z nami sta kandidatka za poslanko Slovenske demokratske stranke, Alenka Jeraj, dober večer. Dober večer. In pa predsednik Združenja delavcev Nove Slovenije, Janez Cigler Kralj, dober večer. Dober večer. Naj ob tem seveda spoštovanim gledalkam in gledalcem povem, da bi to moralo biti soočenje predstavnikov večjih strank. Povabili smo tudi predstavnike socialnih demokratov, pa SMC-ja in jasno Desusa, ki ima tiste volivke in volivce, ki se jih ta tema, torej pokojnine, najbolj dotičejo, pa se zanimivo niso odločili za sodelovanje v našem studiu. Tako da na to temo samo z vama spoštovana gosta. Začeli bomo torej na samem začetku, to pa je pri trenutnem stanju na področju slovenskih pokojnin. Zdaj, vsaka stranka ima svoje programe, z nekaterimi verjetno se boste, če boste izvoljeni v državni zbor oziroma če boste sestavljali vlado, lahko recimo pogovarjali, z nekaterimi verjetno ne. Koliko takole morda začetek, gospod Cigler Kralj, recimo poznate programe drugih strank na tem področju? Recimo, ali že veste, s kom bi se o pokojninah lahko pogovarjali, s kom bi lahko to vprašanje reševali in s kom ne? To je zelo težko reči, ker mi smo se osredotočili predvsem na predloge svojih rešitev. Seveda je pa jasno, ko gledamo soočenja ali pa iz medijev beremo, kdo ima kakšne točke. Mi ocenjujemo predvsem, kateri programi temeljijo na realnih predpostavkah. In seveda, kar je morda še bolj pomembno, da podajajo realno oceno sedanjega stanja. Ne samo, da se pokojnine niso zviševale kot nekatere plače, kot ste na začetku omenili, nasprotno, pokojnine zadnji 20 let strmo padajo in to je naše izhodišče in mi se bomo seveda, kot tudi naš predsednik in naše vodstvo pravi, povezovali ali pa lahko koalicijsko povezovali z vsemi tistimi, kjer se bomo programsko v teh točkah ali pa v teh ocenah lahko uskladili. Gospa Alenka Jeraj, takole vas bom najprej vprašal. Včeraj se je vaša kolegica z Slovenske demokratske stranke Romana Tomc skupaj s predsednikom stranke Janezom Janše torej udeležila pogovora s predsednikom kluba seniork in seniorov SDS-a Branka Šumenjaka, ne nazadnje tudi z delegacijo Zveze društva upokojencev Slovenije. Janez Sušnik je bil ta predstavnik, sicer so dejali, da se bodo pogovarjali tudi s preostalimi strankami, ampak glede na videno, to smo pokazali tudi v prispevku včeraj v naših večernih novicah, so bili slišani in zelo zadovoljni. Torej, kaj ste jim povedali pravzaprav? Torej, mi smo jim predstavili naš program, kaj vse v programu predlagamo in sicer uvedbo državnih pokojnin. Smo seveda tudi zato, da je večja povezanost med uplačanimi prispevki in pokojninami. Nujno se nam zdi tudi očiščenje pokojninskega sistema. Ne? Mi imamo sedaj veliko stvari v pokojninskem sistemu, ki v resnici niso pokojnine, pač pa so nagrade ali pa socialna pomoč, bi lahko rekli, in vse te izdatke, ki niso, torej ne temeljijo na vplačanih prispevkih, bomo izločili. Potem omogočili tudi tistim upokojencem, ki so že prejemajo pokojnino, da lahko tudi še delajo, če to želijo. Uredili bomo tudi poklicne pokojnine. In pa še nekatere druge spremembe. Mogoče pa še na to prvo, kar je bilo že povedano. Mi smo v letu 2012, ko smo sprejemali pokojninsko reformo oziroma pač neke spremembe, s tisto reformo dejansko ustavili tako hitro padanje pokojnin, kot je bilo pred tem. Zato zagotovo vemo, kako se pač tem stvarem streže in tudi razumemo situacijo upokojencev. Seveda bi pa to zelo težko sprejeli sami. Mi smo takrat, torej naš minister, magister Andrej Vizjak, ki je v bistvu
spremembe usklajeval na, preko, torej najprej v koalicijskih strankah, potem tudi v, skupaj z opozicijo in jasno socialnimi partnerji. Tako da vse te spremembe na področju pokojnin so zagotovo tako velike, vedno, da je treba pač širše soglasje in potem je bila ta sprememba, pokojninska reforma, tudi sprejeta soglasno praktično v parlamentu. To zahteva sicer kar nekaj napora, ne, da ti dejansko to usklajuješ, ampak mislim, da je vsem v interesu, da nekako ustvarimo eno primerno okolje in primerne pokojnine za ljudi, ki so pač svoje že oddelali. Zato se bo v prihodnje potrebno pogovarjati z vsemi. Mi nikogar ne izključujemo, nam se zdi zelo pomembno, da najdemo čim boljše rešitve skupaj, ne? Ker vsak nekaj ve, vsak ima nekaj izkušenj in če pač vse to znanje in izkušnje združimo, lahko sprejmemo dobre odločitve. Dobro, hvala. Gospod Cigler Kralj, kot že rečeno, v Zvezi društva upokojencev Slovenije so napovedali pogovore z vsemi strankami, so se pri vas že oglasili, se še bodo? Mi smo se pravzaprav oglasili tudi pri njih. Takoj, ko smo pripravili svoj predlog nove pokojninske reforme, tristebrnega sistema, smo se oglasili tudi pri njih, jih vprašali za mnenje, zadevo smo jim predstavili. Pravzaprav smo bili deležni kar pozitivnih odzivov, seveda z rahlimi pomisleki nekaterih članov vodstva Zveze društva upokojencev. Naša predpostavka, zakaj predlagamo novi tristebrni sistem, je, da je sedanji sistem, kar se tiče malo tudi vašega prejšnjega, še začetnega vprašanja, izrazito nepravičen in nesolidaren do sedanjih upokojencev. Zakaj je nepravičen? Vzemiva dva človeka, ki delata na istem ali pa enakem delovnem mestu in nekdo se je upokojil pred 10 leti, nekdo pa danes. Tisti, ki se je upokojil pred 10 leti, ima bistveno večjo pokojnino kot pa tisti, ki se je upokojil danes. In to ti današnji upokojenci še kako občutijo in seveda občutijo kot izrazito nepravičnost. Zakaj je ta pokojninski sistem tudi nesolidaren, čeprav vas bojo nekateri, vemo kateri, prepričevali, da je. Torej, ta pokojninski sistem je izredno nesolidaren tudi zato, ker vsi od tistih, ki imajo najnižje pokojnine, pod pragom revščine, kar jih je veliko preveč, do tistih, ki imajo najvišje pokojnine, plačujejo enako višino dodatnega dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. To je treba spremeniti. Naj se tudi pri upokojencih uvede solidarnost glede tega. Zato, zakaj bi morali vsi zdaj plačevati 30 evrov za nekoga, ki ima 300-400 evrov, a ne, če nima polne starostne pokojnine, ki je zdaj 500 evrov, ampak tudi za tistega, ki ima 500 evrov, je 30 evrov kar velik znesek, ne? Kot pa nekdo, ki ima 1200, 1300, 1500 morda. Ne? Torej, ta sedanji pokojninski sistem je nepravičen in nesolidaren in mi želimo to popraviti in to smo v Zvezi društev upokojencev in vsem ostalim, s katerimi smo se dobili, že predstavili. Moram reči, da od tistih, ki zadevo poznajo in se s tem ukvarjajo strokovno, smo dobili zelo pozitivne odzive, odmeve, tudi v našem programu, ne se jih misli resno, so noter zelo obsežni izračuni, preračuni, tabelice. Zelo podrobno tudi strokovnjaki iz področja statistike in teh ved so pozitivno ocenili te izračune, tako da imamo upanje, da z vsemi dobromislečimi bomo po volitvah lahko dosegli dogovor, da izboljšamo te sisteme pokojninske. Bi morda omenili še katere druge ključne značilnosti tristebrnega pokojninskega sistema? Morda, če smo zdaj prešli iz sedanjega pokojninskega sistema, ki je, tako kot sem rekel, izrazito nepravičen in nesolidaren, mi predlagamo uvedbo novega tristebrnega pokojninskega sistema. Kaj torej, to točno pomeni? Ključna razlika od sedanjega sistema, ki je celoten prvi in drugi steber, oziroma prvi steber je pay as you go in ga plačujemo od odstotka od bruto plače. Drugi steber je sicer prostovoljen in naložben, tretji pa čisto prostovoljen in zaseben. Ne? Mi predlagamo spremembo. Prvi steber bi še vedno bil pay as you go, s to razliko, da bi vsak zavarovanec plačeval nominalno enako, ne glede na višino plače, torej 150 evrov. 75 delodajalec, 75 delojemalec. In ta steber je še vedno pretočen in gre direktno v izplačilo pokojnin sedanjim zavarovancem, oziroma upokojencem, tistim, ki so že upokojeni. Ne. Drugi steber, to pa je že ključna razlika od sedanjega sistema,
bi bil pa obvezen, to je prva razlika, in pa naložben in sicer v odstotkih od bruto plače. 6% od bruto plače bi vsakdo plačeval in tu je tudi uvedena solidarnost v ta novi tristebrni pokojninski sistem. Pri tretjem stebru mi ne bi delali sprememb, ostal bi naložben in prostovoljen po izbiri posameznika. Tako kot zdaj. To so ključne razlike. Gospa Jeraj, kako je zdaj zgleda na predlog tristebrnega pokojninskega sistema? Kot sem prej omenila, se bo treba o vseh stvareh pogovarjati. Kot sem povedala, socialni partner in tudi koalicijske in opozicijske stranke pač se morajo dogovoriti in pogovoriti. Seveda, mi smo odprti za vse predloge. Ne? Vedno je treba pač pretehtati, kaj je v danih razmerah najbolje. Tudi ali tako obrnt na glavo sistem, verjetno da, vendar pa dobiti za to podporo je pa potem nekoliko težje. Ne? Tako da mi bomo zagotovo se pogovarjali tudi z Novo Slovenijo, videli tudi njihove predloge in se potem na podlagi tega skupaj odločili, kaj je tisto, kar je najbolj optimalno za Slovenijo. Zdaj, v vašem programu na temi pokojnine je zelo zanimivo izpostaviti tudi božičnice, ki jih obljubljate, torej vsem tistim, ki imajo zares mizerno pokojnino. Se pravi, do katere višine bi še izplačevali te božičnice in predvsem, odkje bi torej vzeli ta denar? Kot sem rekla, bi najprej očistili pokojninski sistem tistih pokojnin oziroma izdatkov, ki tja ne sodijo. Ne? Mi vemo, da imamo tukaj veliko, recimo, ali pa nek največji segment predstavljajo borčevske pokojnine, ki so v resnici nagrade, ne pa pokojnine, ker niso vezane na noben prispevek, ki bi ga nekdo vplačal. Poleg tega so tudi še pokojnine športnikom in drugim, ampak ta del bi morali izločiti iz tega, sej tudi, če bo država potem to še vedno dala, ampak da se ve, da to niso pokojnine. Pokojnine je tisto pač, kar je nekdo vplačal in iz tega si potem zaslužil, torej za opravljeno delo v preteklosti. Mi ocenjujemo, da ko bi se na ta način blagajna očistila takih izdatkov, ki tja ne sodijo in to praktično večina tudi podpira, vsaj ti, s katerimi smo mi govorili, bo potem denar tudi za to. Zdaj, v Svetlikovo reformo socialnega zakona, se pravi zakon o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, je bilo veliko upokojencev prizadetih. A ne? Takrat se je torej otežkočil dostop do varstvenega dodatka veliko ljudi, potem ko se je to uštevalo tudi oziroma se je upoštevalo kot kredit v bistvu in se je lahko država v tem primeru, če si tak dodatek prejel, sedla na tvojo nepremičnino, se veliko ljudi preko, mislim, da 35 tisoč več ni odločilo za ta varstveni dodatek in na ta način smo v bistvu kar nekaj upokojencev pahnili na rob ali pa celo med revnejša. Ne? Torej tisti, ki imajo dejansko nizko pokojnino, zdaj, jaz nimam točno številko, ampak tisti, ki so dejansko s tako nizko pokojnino, da se z njo ne da preživeti, bodo prejeli to božičnico vsako leto. Mi ocenjujemo, da je 500 evrov neka taka solidna pomoč, ki smo prepričani, da jo bodo znali tudi primerno uporabiti ali pa izkoristiti in da jim bo pač olajšala problema. Ne? S to Svetlikovo reformo, ki sem jo prej omenila, so bile tudi ukinjene kmečke pokojnine, državne pokojnine, ker imamo tudi ljudi, ki se v preteklem sistemu niti niso mogli vplačevati prispevkov in zato tudi niso so pač dobivali to državno pokojnino, ki pa je bila potem ukinjena. Mi smo temu takrat odločno nasprotovali, ampak bili seveda preglasovani. Potem je s prvim začela veljati, sicer jo je Svetlikova Pahorjeva vlada uveljavila po svojem mandatu, ne? Zanimivo, ne? Niso tega počeli v svojem mandatu, ampak po njihovem mandatu in to je bilo za mnoge upokojence kar hudo in na ta način jim pač želimo ponuditi roko in jim to pač olajšati. Zdaj, naslednje vprašanje bi bilo bolj primerno postaviti predstavnikom vladnih strank, vlade odhajanju, Mira Cerarja, ampak kot že rečeno, danes jih tukaj ni, čeprav smo jih povabili, predstavnike SD-ja, SMC-ja pa Desusa. Po naših informacijah in tudi po informacijah Zveze društev upokojencev Slovenije je bilo uresničenih samo dve izmed 14 koalicijskih zavez, oziroma zavez iz koalicijske pogodbe.
kako te zaveze uresničiti v naslednji vladi? Jih je mogoče? Recimo, vi niste nasprotovali urejanju pokojninske reforme, pa očitno nekega pravega interesa strani vlade ni bilo, dejansko opozicija tu nikoli ni delovala destruktivno. No, mi bi zagotovo podprli vse dobre rešitve. Ne? Nam velikrat očitajo, da glasujemo proti, da ne podpremo vladnih predlogov, ampak seveda ne moramo sprejeti vladnih predlogov, če višajo DDV, uveljavljajo davčne blagajne, zvišajo katastrski dohodek in samo dodatno obremenjujejo ljudi. Proti take stvari seveda opozarjamo in smo proti njima. Ne? Mi smo takrat, kot sem rekla, leta 2012, ko je bil sprejet SPIS 2 z ministrom Vizjakom, je bilo v bistvu dogovorjeno, da se takoj potem začnemo pogovarjati naprej, ne? Ker to je bila taka bolj začasna rešitev, da smo ustavili dejansko padanje pokojnin in pač nekaj evropsko primerljivih stvari uvedli v sistem, ampak seveda je bil to samo en korak, ne? To ni bila čisto prava reforma in v bistvu bi morala naslednja vlada s tem nadaljevati. Ampak seveda se je po eni strani logično, da se to ni zgodilo, če prevzame vlado en Miro Cerar, svojo stranko, ki je komaj nastala. Nimajo niti programa, niti ne vedo, kaj je točno v državi treba narediti, nimajo nekih analiz, ne, tako kot pač to počnemo druge stranke. In seveda potem potrebujejo 2-3 leta, da sploh ugotovijo, kaj je narobe in kaj bi bilo treba narediti. Ne, saj smo potem videli zadnje 3 mesece vlade, so imeli pa polno idej in predlogov, zakonov in tako naprej. Torej, če ti nimaš ves čas, da veš, kakšno je stanje in zraven tudi predloge ukrepov, o katerih se pogovarja s partnerji, z socialnimi partnerji, s koalicijskimi partnerji, se je težko obrniti ali pa sploh karkoli narediti. Ne? Sej zato vidimo neko pogorišče po 4 letih, ko ni bilo jasno, kaj je treba narediti in kako bomo to naredili. Ne? Tako da mi to znamo, smo dokazali, mi smo vodili vlado eno leto, 2012, in smo v tem času sprejeli take pomembne spremembe. Ne? To pomeni, da se da, če se stvari resno pristopi, upošteva tudi vse tiste, s katerimi se pogovarjaš in se pač lahko potem nekaj pametnega sprejme. Zdaj, Romana Tomc je na včerajšnjem srečanju dejala, da v Slovenski demokratski stranki strogo ločujete socialne izdatke in socialo od pokojnine. Dejala je, citiran, da je za vas pokojnina zasluženo plačilo za minulo delo, nikakor pa ne enačite pokojnine s socialo. Kaj s tem točno mislila? Kot sem omenila, ne, da se iz pokojninskega sistema izloči vse, kar ni vezano na vplačane prispevke. Torej, pokojninski sistem ali pa demografski sklad, ki je predlagan in podobno, mora biti samo pokojnine. Vse ostalo, kar mi dajemo kot dodatke, borčevske pokojnine, ki to niso, ne, borci, to je pač nagrada za, ne, pustimo, da je najmlajši, ki prejema borčevsko pokojnino 22 let star. Ne, do tega še pridemo. Pridemo, dobro. V glavnem, če se vsi ti izdatki izločijo, ne, potem bomo dejansko mi sploh imeli, mi dejansko sploh ne vemo, koliko res poberemo in koliko so ljudje vplačali. Sej veste, če danes date zahtevk na spis, a ne, da vam zračunajo, koliko boste imeli pokojnino, recimo čez 10 let, ljudje ugotovijo, da se jim v nekih letih morda sploh niso plačevali prispevki. Ne? Kljub temu, da so na plači imeli odšteto. Ne? Celo državne podjetja, naprimer Steklarska, Hrastnik ali kaj je bila, ne? Pa še druge. Ne? Celo državna podjetja niso za svoje delavce vplačevali prispevkov. Mislim, to je absurd. Ne? In dokler nimaš te jasne slike, kaj dejansko imaš in kaj lahko potem deliš, je potem tudi težko načrtovati, ne? In karkoli vnaprej obljubljati. Ko se pa vse te stvari, ali pa, kot sem rekla, nagrade za športnike, kulturnike, ne, ko se bo to izločilo in je to pač nek drug del nagrade, za katera se je država odločila, potem bo to jasno. Ne. Mi smo tudi pred leti že predlagali, da v bistvu sproti, ko ljudje plačujejo, se vidi tudi ta njegov račun, ne, koliko je vplačal in potem tudi lahko ve, koliko približno bo iz tega dobil. Ne. Danes te informacije nimamo. Ne? Kot sem rekla, moraš zaprositi na spis, da ti oni zračunajo, potem ugotovijo, da v katerih letih ni bilo plačano, moraš še dokazovati, da si bil takrat zaposlen in podobno. Gospod Cigler Kralj, greva zdaj malce konkretnim številkam. V prvi vladi Janeza Janše ste bili del te koalicije. Takrat so plače oziroma popravek pokojnine zrasle za 23%. Potem po naslednjih letih od leta 2008 samo še za 18 evrov. Kaj obljubiti konkretno recimo upokojencem v naslednjem mandatu, če boste vi del koalicije, kako visoka je lahko
pokojnina. Si drznete napovedovati nekaj takega, kot je recimo napovedal pred leti Karel Erjavec, 1000 evrov pokojnine, pa se to ni uresničilo? Poglejte, več izjemno pomembnih dejstev ste zdaj že v vprašanju povedali. Ne? Najprej dejanja ali pa sadovi finančnega ministrovanja dr. Bajuka govorijo sami zase. Ne? In takrat je Slovenija res izravnala proračun, pokojnine so se povišale. Žal pa zaradi različnih okoliščin upokojenci in ostali državljani tega niso pripoznali in 2008 se za Novo Slovenijo zgodba ni srečno končala na volitvah. Ampak kakorkoli, mi smo šli z dvigneno glavo naprej in po letu 2011 zopet nadaljujemo to delo z dediščino dr. Bajuka na podoben način. Torej, mi želimo dejansko izboljševati razmere za upokojence in vse ostale državljane. V vašem vprašanju ste že nakazali, kje tiči problem, da se po letu 2008 niso več zviševale pokojnine oziroma so se samo za 18 evrov nominalno. Mi trdimo, da je Desus z svojim predsednikom največji škodljivec za upokojence, kajti realno pokojnine izjemno padajo, upokojenci imajo vedno nižjo kupno moč in vedno težje živijo. To seveda popravljajo na različne, bi rekel, ad hoc gasilske načine, pa neka usklajevanja, pa se hvali z regresom in tako naprej in to vedno malo izsiljuje znotraj vsake koalicije, ampak to ni to, to ni sistemska rešitev, upokojencem pokojnine padajo. Ne. Dejansko mi obljubljamo realne stvari. Mi za sedanje upokojence poudarjamo, da bomo uvedli tri rešitve, ki bi to izrazito nepravičnost in nesolidarnost popravile. In sicer prva rešitev bi bila uvedba gospodinjskega dodatka. Namreč za vse upokojenke. Upokojenke oziroma ženske tekom svoje aktivne življenjske dobe opravijo veliko dela v gospodinstvu, doma, z otroki in tako naprej, ki ni nikjer ovrednoteno in ki ni nikjer upoštevano. Mi trdimo, da bi lahko z gospodinjskim dodatkom v višini 100 evrov za vsako upokojenko izjemno pomagali preprečevati revščino med, predvsem med samskimi ženskami upokojenkami, ki so zelo tvegana skupina za življenje pod pragom revščine. Ta gospodinjski dodatek bi zaradi fiskalnih razlogov, zaradi proračunskih zmožnosti na začetku uvedli za vse, ki imajo pokojnino ali pa prejemke pod pragom revščine. Do višine 500 evrov prejemkov bi bil ta gospodinjski dodatek 100 evrov, nato pa od 500 do 617, kar je prag revščine, bi pa zvezno padal, približno za 85 centov za vsak evro višji prihodek. Druga rešitev, da ne bom predolg, bi bila variabilno usklajevanje pokojnin. To, kar sva čisto na začetku izpostavila, nekdo, ki je šel pred 10 leti v pokoj, in nekdo, ki je šel danes v pokoj ali pa včeraj, imata lahko za enako plačilo oziroma za enako delovno mesto izrazito različni pokojnini. Ta, ki je šel 10 let kasneje, ima veliko nižjo pokojnino kot pa tisti, ki je šel pred 10 leti. Mi predlagamo, ker retroaktivno v pokojnine ali pa v višino pokojnin ne moremo posegati, da se te pokojnine variabilno usklajujejo. Ne enako za vse po odstotkih, ampak da se za tiste, ki so šli kasneje in ki so imeli veliko nižji odmerni odstotek, pokojnine usklajujejo hitreje. In sicer na tak način, da mi morda v 10 letih ali 2 potem višina pokojnin se srečala nekje. Ne? In to bi bilo veliko bolj pravično in solidarno do vseh upokojencev. Tudi tistih, ki so zdaj le kasneje se upokojili. In tretja rešitev za sedanje upokojence pa je ta, ki bi popravila to izrazitost, nesolidarnost pri plačevanju dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Mi bi to dopolnilno zdravstveno zavarovanje ukinili in uvedli torej odstotkovno plačilo zdravstvenega zavarovanja tudi za upokojence. 5,24% in tako bi tisti z nižjo pokojnino plačevali malo manj in tisti, ki imajo višjo, 1200, 1500 evrov, malo višji znesek. In to bi prineslo solidarnost v sedanji pokojninski sistem. Kaj pa mi lahko obljubimo tem, ki bojo zdaj vstopili na trg dela in se bojo čez 40 let upokojili? To pa je ta novi pokojninski sistem.
mi obljubljamo pokojnino, ki bo nad pragom revščine. Nam se zdi nedostojno, da ljudje za svoje delo v aktivni dobi, za svoj prispevek, ne samo za to, kar delajo v službi, ampak za svoj prispevek tudi družbi, na vse zadnje so ljudje aktivni na zelo širokem spektru v družbi, nam je nedostojno, da ta pokojnina ne pokrije niti, ne pride niti do praga revščine. Mi bomo z novim tristebrnim pokojninskim sistemom zagotovili najnižjo starostno pokojnino v višini 617 evrov, kar je danes prag revščine. Seveda bo to čez 40 let drug znesek, ne, ki se bo nominalno uskleval. Ampak to bo izhodišče, ki ga bo vsakemu zagotovil prvi steber. Kar bo pa on nalagal v odstotkih od višine svojih bruto, svoje bruto plače ali pa v zasebnem tretjem stebru, pa bo potem samo še bonus. Dobro, najlepša hvala. Preden gremo na oglase, še vi, gospa Alenka Jeraj, kako ste naračunali v Slovenski demokratski stranki, kakšne številke lahko obljubite upokojencu? No, to, kar smo pač zapisali, 500 evrov božičnice, sicer je pa tako, a ne? Mi na dolgi rok ne bomo imeli vzdržnega sistema, če ne bomo v bistvu poskrbeli za aktivno gospodarstvo. A ne? To, da naši mladi odhajajo tujino in tam uplačujejo, namesto da bi nekaj država imela od tega, je velik problem in se s tem ne ukvarjamo, ne? Ker ne moreš ti reševati stvar na koncu, torej pri pokojninah, ampak je treba stvari začeti reševati prej. Ne? Torej, razne investicije, ki so absolutno predrage, drugi tir, T6 in tako naprej, lejte, koliko milijonov damo v to, če bi samo po realni ceni zgradili, na primer, drugi tir, imamo to za 3 leta varstvenega dodatka, ne, upokojencem. In podobno, ne, ko govorimo o teh milijonih in milijardah, se to sliši zelo tako, ampak za razdeliti med upokojence je pa to ogromen denar, ne. Da ne govorim povsod druge, ki nam denar oteka in v zdravstvu in podobno. Ne. Tako da mi moramo zagotoviti, da bomo, torej glede na to, da se tudi prebivalstvo stara, da smo ena najstarejših narodov v Evropi in da nas čez 100 let več ne bo, če bomo tako delali, je treba zagotoviti, da ti mladi ostanejo doma, zagotoviti ukrepe in pogoje za gospodarstvo, da se bo razvijalo, se podjetniki delajo, plačujejo in vse. Ampak država mora biti prijazna, ne, ne pa da nekateri govorijo celo, da imamo tako nizke davke na dobičke, da smo davčna oaza. Halo, če bi bili mi davčna oaza, bi imeli tukaj podjetij, kakor bi hoteli, pa jih nimamo. Ne. Torej, spet nekdo nekaj govori na pamet. Ne. Mi moramo ustvariti okolje, v katerem se bo gospodarstvo lahko razvijalo in delalo in ne, da se bomo ves čas samo šlepali na izvoz iz Nemčije in na dobro stanje v Nemčiji. Najlepša hvala za enkrat. Naš pogovor bomo nadaljevali po oglasih. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v tematskem soočenju na temo pokojnin na televiziji Nova 24 TV. Z nami sta danes predstavnik Nove Slovenije Janez Cigler Kralj in pa predstavnica Slovenske demokratske stranke Alenka Jeraj. Pa da se morda najprej vrnem k vam, prej ste kritizirali upokojensko stranko Desus, predstavljenega predsednika Karla Erjavca. Vemo pa, da je to stranka z najdaljšim stažem v slovenskih vladah, v koalicijah več kot 20 let, skoraj že 22 let. Ampak bila je prisotna v obeh vladah Janeza Janše, kjer ste sodelovali tudi vi. Bi v novi vladi torej še šli s to stranko koalicijo ali ne, če pravite, da se z njimi ne da sodelovati in da so pravzaprav en glavnih krivcev, da je situacija tako mizerna? Poglejte, mi trdimo, da so eden glavnih krivcev, da pokojnine tako drastično padajo oziroma se niso poviševale skupaj s plačami v zadnjih 10 letih. Hkrati pa tudi pravimo, da bojo volivci najprej povedali, kakšna bodo razmerja na 3. junija zvečer ali pa 4. junija zjutraj in na osnovi tega se bomo potem programsko usklajevali. Če zdaj vemo ali pa imamo izkušnje s tem, kako Karel Erjavec in Desus deluje v koalicijah, imamo tudi verjetno več znanja in več, kako bi temu rekel, odločnosti, da se koalicijska pogodba, ko se dela, ko se pač dela med tistimi partnerji, kjer se dela, bolj dobro postavi. In predvsem se mora vnaprej preprečiti izsiljevanje nekoga za svoje lastne interese. Ne? Mi, Nova Slovenija, pravzaprav za enkrat res lahko vidite tudi iz medijev, si jo marsikdo želi v svoji vladi, mi smo resni, imamo rešitve in tudi nikogar ne izključujemo.
Tako da to med sabo se to niti ne toliko povezuje. Ne? Bomo videli, kaj bojo rekli volivci 3. junija. Gospa Alenka Jeraj, v tem predvolilnem obdobju Karel Erjavec pravzaprav daje nasprotujoče si izjave. Najprej je v Tarči pred nekaj tedni izjavil, da se je prav Janez Janša najbolj držal koalicijske pogodbe. Zdaj pa pravi, da v naslednjo vlado Slovensko demokratsko stranko ne bo šel, sklenil je levo zavezništvo z Zoranom Jankovičem. Torej, ali SDS še lahko sodeluje z Desusom po vaše? Najprej seveda, če bo Desus sploh prišel v parlament. Ja, to je najprej vprašanje, ker mislim, da so zdaj tudi upokojenci že ugotovili, da Desus ni tista stranka, ki se dejansko zauzema za njih. Zdaj, Desus je bil v naših vladah in tudi podpiral te predloge, ki smo jih pripravili, ampak strokovni svet ali pa ministri so bili pa pač naši sploh na področju sociale in so tudi te stvari in te spremembe predlagali in pripravili. Tisto, kar se Desusu lahko očita, je pa to, da v levih vladah, ki je bil in kjer jih je, so jih polna usta sociale in tako naprej, pa ni znov potegant pravih potez oziroma se upred kakšnim stvarem, ki so jih spremenila. Prej sem že povedala zakon o varstvenem dodatku in kakšni drugi zakon, kjer je pa prepustil koalicijskim partnerjem, on se sicer zgovarja, da za to, da ne bi bilo krize koalicijske, ampak v našem mandatu je bil zelo trd pogajalec in se je zelo trdo boril za tisto, kar je mislil, da pač naprimer pri prodaji na LB ali pa pri kakšni drugi zadevi. Tako da to je glavni očitek. Ti moraš neko enotno politiko peljati, ne pa se samo lepiti na pozitivne zgodbe, ki jih nekdo drug naredi. To je pač njegov stil. Meni se zdi to tudi, bom rekla, tole sodelovanje z gospodom Jankovičem, ko vsi vemo, da ima, če bi bili normalna država, bi že zdavnej sedel na dobu in ne bi tukaj le osvobajal Ljubljano. Jaz ne vem, ravno smo praznovali osvoboditev Ljubljane, zdaj pa beremo na plakatih, da za svobodno Ljubljano. Torej, sploh ne veš, a smo v realnem v letu 2018 ali smo v ne vem katerem obdobju. Ampak pustimo to, to je njuna zgodba. Ne? Tisto, kar je bolj, bom rekla, smešno v teh dneh, je to izključevanje. Mi nikogar ne izključujemo, mi smo pripravljeni sodelovati, ker pač sistem volilni tak, kot ga imamo. Mi smo sicer se zauzemali za večinski volilni sistem, ampak zdaj imamo sistem, kakršnega imamo. Pač prinaša vedno koalicijske vlade in to pomeni, da se več strank je v koaliciji in se mora med seboj pogovarjati in dogovarjati in dejansko je ključ dobra koalicijska pogodba, ki se jo potem da tudi izpolnjevati. Sej koalicijski partneri vedno pridejo vsak svojimi predlogi, ki jih je potem pač treba dati na nek skupni imenovalec, nekdo od nečesa v nobenem primeru ne odstopi, kar je prav. Ampak tole, kar zdaj gledamo, nihče ne bo šel z nami v vlado. Potem, kaj bomo imeli enako vlado, kot smo imeli zdaj, ali kako? S kom bodo pa šli? Mislim, to je, meni se zdi nenormalno, da nekdo izključuje karkoli, ker vsi smo tukaj politiki, na volitvah bomo dobili določeno podporo, pomeni, da zastopamo določeno število volivcev in volivci so nas izvolili za to, da se znamo pogovoriti in dogovoriti. Zdaj, ko smo ravno pri izključevanju, najbolj glasen je bil torej prav Karel Erjavec. Vaš predsednik Janez Janša je na zadnjem velikem soočenju na komercialni televiziji Pop TV izjavil, eno je predvolilno obdobje, drugo pa je povolilni ponedeljek. Nekateri pokličejo že nedeljo zvečer, je mislil Karel Erjavca. Ja, to boste morali njega vprašati, ampak zagotovo, lejte, ko se koalicija sestavlja, so stvari precej drugačne, kot pa so pred, torej v volilnih soočenjih. Ampak jaz take kampanje ne pomnim. No, meni se zdi to res to izključevanje nekaj neverjetnega. Ne? Lejte, tudi ljudje smo vsak dan v službi, pa nam tudi vsi sodelavci niso všeč, ampak to ne pomeni, da boš rekel, zdaj pa jaz z njim ne bom več delal. Ne moreš, ker sta sodelavca in si pač dolžen delati. Ne? Tukaj pa še toliko bolj. Ne? Če pogledamo evropski parket, tam se socialisti in ljudska stranka pogovarja toliko časa, dokler ne najdejo nekih skupnih rešitev in se ne preglasujejo tako, kot je pogosto pri nas. Ne? Tudi, če imaš dobro rešitev, ampak se v opoziciji koalicija tega ne sprejme. Nam to velikrat očitajo, da mi nismo podprli. Ampak, ko je bila naša vlada v obdobju 2004-2008, smo sklenili partnerstvo za razvoj. SD je bil takrat v opoziciji. Praktično večino ali pa vse zakone smo usklajevali tudi z njimi in jih tudi veliko sprejela. Ne?
In tudi v letu 2012 so tudi opozicijski poslanci glasovali za spis 2. A ne? Smo poskušali uskladiti in se pogovoriti, mi se lahko ne strinjamo o velik stvarih, ampak o nekih ključnih za državo se pa moramo poenotiti in dogovoriti na konc pred skupno odločitve. Hvala. Gospod Cigler Kralj, politika Slovenske demokratske stranke na področju migrantov je zelo jasna. Pravijo, migranti in begunci so ta čas predvsem veliko breme, saj jih večina ne dela in tako nič ne prispeva pokojninsko blagajeno. Ampak iz državnih sredstev prejemajo različne vsote socialnih pomoči. Kako vi gledate na to problematiko? Poglejte, v Novi Sloveniji želimo dati jasno sporočilo, oziroma dve sporočili. Torej, beguncem, tistim, ki bežijo zaradi vojn ali pa zaradi drugih nevarnosti, ki jim grozijo, tudi političnega azila in tako naprej, političnega preganjanja, bomo z veseljem pomagali, tako kot je tudi prav v mednarodnih odnosih in jim bomo nudili zatočišče. Vsem drugim pa moramo sporočiti, da tukaj živimo po naše, torej po naših pravilih. In če se želi kdo pridružiti naši družbi, naši skupnosti, se mora držati ali pa prilagoditi na naša pravila. Druga stvar, ki jo vidimo, zdaj, ko se spet veča število migrantov, ki prihajajo po balkanski poti, druga stvar, ki pa jo mi predlagamo ali pa poudarjamo, pa je, da je treba dati jasen signal južneje po balkanski poti, da je ta meja neprehodna, da ne bo prihajalo do teh tragedij, ko se ljudje, ki hočejo prečkati Kolpo, utopijo in še druge tragedije doživljajo. Tako da tule imamo mi jasno pozicijo, v Sloveniji živimo po slovenskih običajih, po slovenski kulturi in kdor, ali pa bom drugače rekel, dobrodošel je vsak, ki se tega privadi oziroma ki privzame našo kulturo. Gospa Jeraj, Slovenska demokratska stranka pravi tudi, da bo nekako zaostrila to zakonodajno področju azila. Zdaj, v tistem prejšnjem migrantskem valu, jeseni 2015, je bila Slovenija prehodna država. Zdaj se zdi, ko sosede počasi zapirajo svoje meje, da Slovenija postaja država, kjer si ti azilanti želijo ostati. Seveda nas vsak prosilec za azil kar precej stane. Na področju tega torej boste urejali zakonodajo in s tem, ko bo seveda recimo manj denarja šlo za nekega azilanta, to je več kot 1900 evrov, skoraj 2000 evrov, bo tudi tukaj verjetno po vaše nekaj več ostalo za pokojnine. Ja, migrantska kriza je tipičen primer, kako uloviš vlado, ki ni pripravljena na to, kar se zgodi. Ne? Cerarjeva vlada je bila seveda presenečena, kaj se dogaja. Mi smo sicer pravočasno opozarjali na nekatere stvari, ki se bodo zgodile, pa ne samo tukaj, ne, tudi naš predsednik in naši evropski poslanci tudi na evropskem parketu, da Evropa zavzame eno enotno stališče in podobno. Zdaj se stvari precej spreminjajo, ne, glede na tisto, kar je bilo takrat. Ne. No in mi smo v prvem trenutku že povedali, kaj treba narediti, od ograje na meji do pač torej, da ne moremo ljudi spuščati, moramo pač uveljavljati šengensko mejo za to, kar smo, torej del EU, Schengen prevzeli in potem tega ne izpolnjujemo tako, kot bi bilo treba. No in tudi že takoj smo predlagali spremembe in azilne zakonodaje in drugih na drugih področjih, da se tudi recimo ogromno enega kriminala in nekih stvari, ne, nekdo, ki tukaj počne pač kriminalna dejanja, ne moreš sploh obravnavati njegove prošnje za azil, tazga moraš pač poslati domov, ne, oziroma odkoder je prišel. Problem je, ker seveda tega nismo počeli in še vedno ne počnemo, ampak praktično vsakega, ki pride in sedaj zaprosi za azil, vzamemo v postopek in to pomeni, tudi če mnogi baje grejo kljub temu tudi še naprej, ampak seveda se potem vrnejo, pri nas v nekem postopku in se mi z njimi ukvarjamo, to tudi nekaj časa traja. In dejansko bodo ti ljudje lahko tukaj ostali. Tisto, kar nas lahko skrbi, je to, da nimamo niti vseh podatkov, a ne, ministrstvo, tudi premije, sicer že odhajanju, ne vem, je odstopil, pa se obnaša, kot da je še vedno premije, jaz ne vem, kako to lahko sploh na tak način teče. Kakorkoli, a ne, vemo, da so težave, precej več ljudi, kolikor je dovoljeno, je trenutno v azilu v Ljubljani, policisti pripovedujo tudi o veliko kriminala,
Zdaj nekje se to občuti bolj, nekje manj, ljudje pa se bojijo in seveda stvari niso v redu. Mi bi morali že takoj na začetku stvari bolj strogo postaviti, ampak kot sem rekla, če vlada na to ni pripravljena, seveda mi vložimo zakon, naša poslanska skupina je predlagala zakon, so ga zavrnili, potem pa čez pol leta ali pa čez nekaj časa, ko je že vse mimo, pridejo z neko svojo različico zakona, ki seveda ne prinaša vsega tistega, kar bi morala in jo ponovno ne moreš podpreti. Ne? Tako da zagotovo se bodo vse te stvari zaustrile, ker ta neka fama, da prihajajo izobraženi ljudje, ki jih bomo lahko vključili na trg dela in podobno, se povsod praktično po Nemčiji in druge izkazujejo, da ne drži. Večina teh ljudi niti ne namerava delati in tudi sami povedo, mi nismo prišli delati, ker imajo pač podatke, kako smo socialne države, koliko dajemo za socialo raznih prispevkov, pomoči družinam in podobno. In oni so prišli po ta denar. Ne? Nekdo jih je organizirano poslal sem, da ta denar izkoristijo. Ne? Mi pa moramo najprej poskrbeti za naše ljudi, potem pa seveda, da se pomaga tudi drugim in tistim, ki so pomoči potrebne. Jaz mislim, da so to pomoč tudi dobili ženske, otroci. Vemo pa, da prihaja veliko takih, ki pa imajo več denarja kot marsikakšen naš upokojenec in samo iščejo pač nek svoj cilj, do katerega bodo prišli in izkoristili pač tisto, kar države nudimo. Najlepša hvala, ker se počasi bližamo koncu. Da, imam zdaj za vaju samo še eno vprašanje za oba enako in sicer na temo borčevskih pokojnin. Namreč, če so nekatere pokojnine zelo mizerne v Sloveniji, so borčevske na nek način kar bajne. Na tem področju je največ anomalij v slovenskem pokojninskem sistemu. Recimo leta 2004 je to pokojnino prejemalo približno 35 tisoč upokojencev, pa čeprav jih je bilo v boju udeleženih v drugi svetovni vojni nekaj manj kot 30 tisoč. Danes je le teh še približno 12 tisoč, ampak samo tretjina jih je bila neposredno udeleženih, torej v boju v drugi svetovni vojni. Po drugi strani imamo takšne primere, kjer je najmlajši prejemnik pokojnine star samo 22 let. To pomeni, da je bil rojen leta 1995, 4 leta po osamosvojitvi Slovenije, pol stoletja po koncu druge svetovne vojne. Kaj bosta storila na tem področju, oziroma kaj bosta vaši stranki storili na tem področju, če bosta del naslednje vlade Republike Slovenije? Boste te borčevske pokojnine ukinili? Kaj boste naredili, da bo ta sistem bolj pravičen? Poglejte, zelo dobro ste naglasili problem, ki je s temi borčevskimi pokojninami. Sistem je tudi to je še ena izrazita nepravičnost v tem sistemu in nesolidarnost, zato ker ti prejemki, bi rekel, zmanjšujejo prejemke pokojnine tistih, ki so delali in plačevali. To pa je prejemek, borčevska pokojnina je prejemek, ki izrazito ni izplačan na podlagi plačanih prispevkov. Nova Slovenija je tule ima jasno stališče, to ni stvar pokojninske blagajne, to je stvar socialnega transfera in še nekaj, pošteno je treba revidirati, tisti, ki si zaslužijo, naj prejmejo tako zahvalo ali pa priznanje v obliki te pokojnine, ampak nelogično je, že sami ste v bistvu odgovorili v svojem vprašanju, da se to očitno deduje in da tako mladi prejemniki dobivajo te borčevske pokojnine. Torej, gospa Jeraj, dve tretjini prejemnikov, otroci, potomci, vdove. Problem je to, ta dednost, oziroma pač, da lahko to prejemajo potem tudi potomci in ostali. Mi bomo zagotovo najprej dejansko borčevske pokojnine umaknili iz pokojninskega sistema in pa pogledali, kaj in kdo dejansko prejema. Ne? Ker, kot je bilo rečeno, borcev je bilo na koncu vojne toliko, borčevskih pokojnin pa mnogo več. Je pa seveda to ostanek prejšnjega režima. Mi imamo na mnogih področjih ostanke komunizma, nekdanjega totalitarnega sistema, ki mu še v tej državi nismo rekli, da je bil zločinski sistem, oziroma ni to bilo na neki deklarativni ravni, pač pa se o tem pogovarjamo, niti v parlamentu nismo mogli tega sprejeti, resolucije evropske, ki o tem govori in zato se nam te stvari stalno vračajo in jih nekako ne moramo razrešiti. Ampak seveda čas prihaja, čas gre vedno naprej, ne nazaj in te stvari se bodo morale zgoditi. Tako, na tej točki bi torej sam zdaj našo debato zaključil. Obema iskrena hvala, ker ste se udeležili nocojšnjega soočenja. Najlepša hvala. Hvala vam za obilo. Hvala. In seveda veliko sreče na prihajajočih volitvah. Hvala lepa.
Vam pa, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, najlepša hvala za pozornost. Želim vam lep preostanek večera in lahko noč.